Dilo. Zakaj se pa tam vas imenuje Trije kralji? Tle gor. To ni vas, to je cerkev samo. Aha, samo cerkev. Cerkev pa stoji hotel. To se imenuje kot kraj. Trije kralji. Isto, ko se imenuje kot ali pa Kebel, se imenuje Tri kralji. Ni pa tako, recimo, kakšne razlage posebne. Ja, je, neka zgodba je, ker so dvojni trije kralji. Eni so dol spodaj pod Bočem nekje, eni pa tu. In so, nisem si v redu zapomnil, da so bili, da je dol enega ujeli, ali so med vojno kdaj, da so mu dali isto okovje gor na noge. Pa je šel peš od spodnjih Treh kraljev pa gor in ko je prišel tu gor, je mu isto okovje razpadlo na nogah. Nekaj take je bilo, nisem pa, to bi še mogel preveriti malo, da ne bi. In zato so tukaj dali ime tudi. Ja, bili so že prej. Ja, bili so prej že Trije kralji, ja. No, to je. No, zdaj pa še mogoče v teh Lipah še enkrat, če poveste. Mi je bilo pa zanimivo, ko ste rekli samo ovce, da so se pasle. Kako je bilo to? Ja, to so Ramšakove Lipe, bile so 4. Ena je veter zruval, je bila ranjena od strele. 3 so še, ena zgornja je stara okrog 500 let. Obseg meri 5,60 metrov. 5 ljudi jo se prime za roke, jo lahko obsežejo. Drugače pa visoka je kar okrog 32 metrov. Po to lipo so se vsako soboto zbirali fantje iz okolic teh vasi in vsako soboto so prepevali po to lipo. To sem slišal od mame pa od babice, da se je dogajalo. Po to lipo so pasli samo ovce, nobene drugega govedi, ker tako je bilo tako v tistem času, da je bilo strogo ločeno živali ene na enem koncu, druge živali pa na drugem koncu. In ste še rekli, da so otroci metali kamne? Ja, ta lipa je votla, deblo ima votlo in takrat, lahko rečem zdaj, da je več kot 50 let sigurno, so metali otroci kamne zgoraj not v deblo in je kamen padel čisto do poda. So ga poslušali, ko je padel dol. Te lipe so kar zanimive. So lepe, zrak čistijo, poleti, ko cvetijo, diši, pa brenči. To je fajn, jaz se stalno malo pohecam, da naj pridejo izletniki takrat, ko cveti, pa ko dežuje. Aha. Jaz sem spodaj, pa šli pijejo čaj, lipo. Ja, prej, ko ste rekli od ovc, sem jaz pa razumela tako, da samo ovce so bile tako naumne, da so šle spodaj, če je bilo nevarno, a ne? Ja, tudi so šle, seveda. Aha, da druge živali pa niso šle. Ko je deževalo, so ovce tudi šle po streho, no, malo zavet. Zakaj pa so ločevali živali? Ja, tako je bilo. Takrat so bolj gledali na bolezen, da se ni prenašali z enega goveda na drugo. Ja, to je taka zgodba. Pa tule zgoraj od tod je gor približno 20 minut. Peški je na kapelico. Ja, mislim, da je tu v tej, je tu naslikana. Eno leto je bila ena suša. Strašna suša je razpokala zemlja. In takrat je bilo več teh romarjev. Romarji so se zbirali, pa so šli romat, ne tako zdaj, ko je z avtom, prej so hodili pa peš, ne. In so se tam pri kapelici se zbrali iz tega kraja, oziroma iz Kebelskega kraja, romarji, pa iz Tinske fare. Pri kapelici in tam so šli po kolenah do Treh kraljev, do cerkve pa so molili za dež.
In tretji dan potem je pa začelo deževati. In toliko je bilo padavin, toliko je dežja, da je vse neslo, vse je podiralo pred tisto vodo. In v Plotnico bi naj bila ena hiša samo ostala, ni bilo tako mesto, kot je zdaj, pač še nekaj hiš. In ena hiša bi še naj v nekem oplotu ostala, te ograje, ne, oplot, in takrat so rekli, da je to Plotnica. Tako sem jaz šel zgodbo, zdaj pa. Ja, sej. Ja. Ko smo mi bili pastirji, je pa pri se kapelci smo še poslušali, da teče voda spodaj. Zdaj pa ne Potoka več. se ne vidi. Ne? Tudi prej se ga ni. Nič ni bilo potoka. Mi smo poslušali, da je voda, no zdaj pa se ne sliši več. Je pa fertik. Tako nekaj je moglo biti, ne? Zanimivo.